Živjo, jaz sem Čorčep in najprej bi se ti zahvalil za obisk naše spletne strani in izkazano zaupanje. Program petih elementov, kaj je, komu je namenjen, zakaj je. Najprej začnem na začetku. Z ekipo si res želimo, da začnete živeti celostno življenje. Zaradi tega smo tudi pripravili celostni program, ki mislimo, da vam bo zelo koristil. Vso modrost, ki smo se jo naučili v naših 20-letnih izkušnjah, želimo predati naprej na preprost način. Tako da tukaj imamo Primoža Kozole. Primož Kozole vam bo preko kitajske metafizike razložil, kako so naši notranji organi povezani z našimi čustvi in seveda z naravo. Pokazal vam bo tehniko dihanja oziroma dihalne vaje, zvoke in oblake, kar lahko iz svojih izkušenj povem, da so zelo efektivna in meni so zelo pomagale pri mojih borbah, pri zmagah in porazih in seveda v življenju nasploh. Tukaj imamo tudi Alenko Nikolini, ki vam bo pokazala, kako preko svojih petih čustev lahko spoznate sebe in bolje reagirate na stvari, ki vas čakajo. Imamo Kali, ki vam bo pokazala nekaj energetskih vaj za dvig imunskega sistema in še veliko več. Imamo Kofa, ki je pripravil 5 različnih jedilnikov in seveda tukaj tudi moja malenkost, ker sem sestavil program, ker sem ga tudi poimenoval 5 elementov, ker je sestavljen iz 5 stvari. Prvo je pravilno, dinamično, počasno in hitro ogrevanje. Drugo je obseg giba. Tretja je, lahko rečem, oblikovanje telesa in predbivanje moči. Četrta stvar je stabilizacija, ki je zelo pomembna. In peta stvar je pravilno ohlajanje in dihanje po samem treningu. Z ekipo se res želimo, da bi živeli celostno in v teh težkih časih, v katerih smo zdaj, prav korona in tako naprej, moramo držati skupaj. V ta namen bomo tudi delček od prodanih programov namenili v dobrodelne namene, tako da ostanite z nami, spremljite nas, skupaj smo močnejši, pa se vidimo na Complete Life.